O mehkužnem merjascu. Globoko v gozdu je ob vznožju 3 košatih smrek živel mogočen merjasec. Bil je velik in močan, znal je strašno grdo gledati in nemara bi postal vladar gozda, ko le ne bi bil tako nežna duša. Nekega dne mu je gospa Merjaščeva ukazala: pojdi do stoletne bukve in naberi žir, da ga bomo imeli jutri za večerjo. Moja sestrična in njen mož prideta na obisk. Merjasec si je vrgel vrečo čez ramo in se podal na pot. Pot je vodila preko strmega gozdnega pobočja, ki je bilo precej kamnito, skale so bodle merjasca v parklje, da je neprestano stokal. Na polovici poti se je ustavil, da si odpočije. Ker ni hotel sedeti na trdem, se je ozrl naokrog, zagledal kup iglic in se, misleč, da je to najmehkejše mesto za počitek, z vzdihom spustil nanj. Ampak kup iglic je bil v resnici mravljišče. Mravljam ni bilo preveč pogodu, da jim je na streho sedel merjasec. Po kratkem posvetu so sestavile četo in jo poslale v napad. Merjasec je javsknil in poskočil, mravljinčja četa je grizla na vso moč in dolgo je moral skakati in se stresati, da so vse mravlje popadale z njega. Opotekel se je navzdol po pobočju, poskakoval, krilil in krulil. Ko je sebe otresel poslednjo mravljo, je bil popolnoma izčrpan. Prav počasi se je odvlekel proti stoletni bukvi in začel nabirati žir. Med nabiranjem sta ga z bukve opazovali 2 veverici. Poglej tega pujsa, je rekla prva, kako je štorast. To je naša gozdna šleva, je rekla druga, videti je grozen, v resnici pa je prava compata. Misliš copata, jo je popravila prva. Če bi mislila copata, bi tako tudi rekla, je dejala druga. Ta je štorast in lahko veren, da je kaj, copata ga ne opiše dovolj dobro, compata je mnogo bolje. Veverici sta nekaj časa molčali, merjasec se je sklanjal in ril po blatu. Veš kaj, je rekla druga, meni je dolgčas, pojdiva drugam ali pa si ga privoščiva. Kako bi si ga pa privoščili, je zanimalo prvo. Druga veverica ni odgovorila, vzela je lešnik iz svoje vrečke in ga zagnala merjascu v glavo, da je kar odskočil. Oprostite, prosim, je zaklicala, lešnik mi je padel, pa tako sem lačna, bi mi ga mogoče lahko pobrali? Merjasec se je pogladil po glavi in prikimal, pogledal je okoli sebe, a lešnika ni bilo videti, pobrskal je malo tu, malo tam, ril je okoli drevesa in razkopal zemljo do korenin. Lešnika ni našel, bil je ves umazan in poten. Čez čas se je ozrl na drevo. Veverica je položila glavo med šapice in zahlipala. Merjasec je zavzdihnil in ril naprej. Veverici sta ga zdolgočaseno opazovali. Veš kaj, je dejala prva, to ni nič takega, pujs išče lešnik že 4 ure, pa kaj. Druga veverica je vzela drugi lešnik in ga zagnala merjascu v glavo. Merjasec je presenečeno pogledal kvišku. Joj, je rekla druga veverica, zdaj je pa še prijateljici padel lešnik, ali lahko najdete vsaj enega, prosim, zelo sva lačni. Merjasec se je s podeseterjeno vnemo vrgel na delo, ril je pod koreninami, da se je bukev kar tresla, vohal in prhal kot nor, lešnika ni bilo nikjer. Minila je cela ura, preden se je ponovno ozrl v krošnjo. Boš videla zdaj, je rekla druga veverica prvi, greva dol. Spustili sta se z drevesa in pristali pred merjascem. Zelo mi je žal, je zamomljal orjak, mogoče bi poskočili do leske in nabrali nove lešnike. Druga veverica je otožno sklonila glavo, prvo je kar zvijalo od smeha. Merjasec ni opazil ničesar, ampak je sočutno gledal drobni bitjeci. Tako sem lačna, je rekla druga veverica. Merjasec je zavzdihnil. Moja sestra je lačna,
je nadaljevala veverica. Moj brat tudi, moja prijateljica, že od včeraj pije samo vodo, najhuje pa je, da naš ostareli oče nima niti drobtinice za pod zob. Zima nas bo ugonobila. Merjasec si je utrl solzo. Prvo veverico je odneslo za drevo. Moja uboga prijateljica ne prenese pogleda na obilje hrane v vaši vreči, je tožila druga veverica. Zdaj se je Merjascu razjasnil obraz. Moj žir, seveda vam ga odstopim, kar imejte ga, jaz bom že nabral novega, je zaklical in potisnil pred veverico nabito polno vrečo. Tega res ne bi mogla sprejeti, je z resnim obrazom rekla veverica in brki so se ji tresli. Vztrajam, je galantno rekel Merjasec, sicer smo se namenili imeti zabavo, a lahko gremo tudi na sprehod. Nazaj moram, je dodal, dober tek in pozdravite očeta. In je odlomastil. Prva veverica se je vsa izčrpana od smeha prikazala izza drevesa. Druga veverica jo je karajoče pogledala. Ti jo pobrišeš, ko je najbolj zanimivo. Meni se pa kar malo smili, je rekla prva veverica. Kaj se ti bo smilil? Sam si je kriv, je rekla druga. Zagledali sta se v vrečo. Sami ne moreva pojesti vsega tega, je rekla prva. Požvižgala bom prijateljem, naj pridejo na zabavo. In je zažvižgala, da je šlo skozi ušesa.